Hvala lepa, da ste se vzeli čas za tale kratek pogovor. Okusi Bled, blejski projekt, nam lahko zaupate, kdaj in zakaj se je ta v bistvu zagnal? Torej, na Bledu se je zmeraj dobro jedlo. Ne? In skladno z razvojem turizma so moji predhodniki kmalu po letu 2000 pristopili k temu projektu. Mislim, da je bilo leta 2007-2008, ko se je oblikoval ta projekt Okusi Bleda. In namen pa je bil predstaviti kulinarično ponudbo Bleda. Takrat se je vsak gostinec, ki je imel za to interes, predstavil, kaj ponuja. In namen je bilo na enem mestu to združiti in predstaviti mogoče manjše lepši podobi našim gostom. Seveda je to potem skozi leta se razvijalo. Največji razcvet je mogoče doživelo okoli leta 2015. Hkrati pa je to doživljalo tudi kvalitetne spremembe. Ne? Če je bila od začetka vsa ponudba, tista, ki je bila obstoječa, se je potem težilo k temu, da se ta podoba oziroma ponudba prilagodi tudi strategiji ali pa da rečem tistemu, kar želimo tukaj prezentirati. In tako, da je skozi leta to se spreminjalo nekako v smer tiste avtentičnosti. Ne? Če je slovenska strategija turizma to, da ponuja zdravo, zeleno in aktivno, ne? Potem smo na Bledu to strategiji dodali zraven še avtentično in to je tista stvar, ki jo želimo pač tudi pri kulinarični ponudbi spodbujati. Kulinarična ponudba, ki je en zmed temeljev tukaj, ne? Poleg naravnih lepot, ki jih imamo, so tukaj še ljudje, ki pripovedujejo svoje zgodne izkušnje in pa tudi kulinarika, ker pa še zraven. Zdaj, z leti je to ta avtentičnost pridobivala, tako da smo razvijali skozi bolj v smer lokalnih ponudb. Lokalno včasih lahko je izrazito lokalno, samo na tem področju, lahko pa je to lokalno tudi 40 km okoli Bleda, ali pa včasih cela Slovenija. Ne? Zato je recimo v zadnji ediciji Okusu Bleda, ko je bilo med glavno turistično sezono na promenadi, je bil podak na temu, da je približno 3/4 ponudbe te gastronomske izhaja iz našega domačega prostora. Seveda mora imeti pa gostinci tudi svoj prostor, da ponudijo bodi si novitete, bodi si, da se prilagodijo tistem povpraševanju gostov in to je pa tista stvar, s katero želimo doseči, da bo volk sit in koza cela. Letošnja izvedba v mesecu novembru je že za nami. Imate mogoče kakšne podatke, kako zadovoljni so gostinci in tudi seveda obiskovalci Okusov Bled? Zanimivo je to, da se na Bledu trudimo, da bi sezono razširili praktično celotno leto. Ampak to se je pokazalo v praksi zelo naporno. Ne toliko, da ne bi poznali načinov, ampak enostavno ljudje smo taki, da včasih potrebujemo tudi predah. Ne. In moramo se zavedati, da nam primankuje delavcev v turizmu, ne. In da ti delavci, ki so izrazito obremenjeni v glavni turistični sezoni, potem dejansko potrebujejo čas, da zadihajo. Ne. In zato je mogoče novembra ali pa februarja čas, takrat, da se umiriš, da premisliš za naprej. Ne. Zato tako si, z tega razloga si potem razlagam dejstvo, da letos v tej akciji sodeluje manjše število, gostinjen oziroma restauraciji, ki je enostavno posledica prenapetosti tega tempa. Ne. Zato pa toliko bolj recimo z veseljem in zadovoljstvom pogledamo recimo k sosedem, kako oni to rešuje. Ne. Recimo Predavljica je dober primer tega, ne, ki pa dejansko zelo velik interes ne, vseh deležnikov, da se to skozi bolj razvija in aktivno temu sodelujemo. Kar pa ne vidimo nič narobe z Radovljicem in z drugimi, dobro sodelujemo v skupnosti Julijske Alpe in če mi nimamo v enem trenutku vsega, pa svojim gostom potem svetujemo obisk okoliških destinacij ne, in s tem upravljamo s turističnimi tokovi. Na koncu pa imamo tisto, ne, denar ostaja v regiji ne, in gostje so zadovoljni. Potem je pa to s tem izpolnjeno. Nikoli pač ne bomo mogli vse narediti sami. Zato je treba tako uspehe kot tudi probleme deliti. Kaj pa lahko pričakujemo v prihodnjih Okusih Bled? To je zelo dobro vprašanje, ne samo z vidika turizma Bled, ki tukaj pomaga sokreirati to, ampak je treba vprašati praktično vse deležnike. Ne. Okusi Bled je določena oblika ponudbe, ki se razvija tako stacionarno v restauracijah, hotelih, kot tudi v naravi, rečemo to, na promenadi. Ne. In ravno tukaj so mogoče mnenja zelo deljena, kako ta sodoben način, ki ga ulične prehrane tudi, ne, kako ga umestiti na Bled. A to umestiti na tiste lokacije, ki so
rekel, premium lokacijo, promenada ali v lokacije, ki so mačkano odmaknenega od teh najbolj obremenjenih točk. To je tisto vprašanje, ki ga skupaj z deležniki poskušamo rešiti. Jaz priznam, da še nimam dobrega odgovora, ne? Ampak enostavno iz anket, ki smo jih izvajali celotno leto med gosti, ki so bili tukaj, smo zaznali, da oni ta tip ponudbe pozdravljajo in pričakujejo. Jaz mislim, da s temu ne posegamo preveč v konkurenčnost lokalov, ker gre še zmeraj za majhen obseg prometa, ki se nudi na ta način, krati pa bistveno več prispeva k atraktivnosti kraja. Mislim, da so določeni deležniki zaskrbljeni, kako to vpliva na sam izgled kraja, a je ta pravi izbor. Mi se zavedamo, da 100-odstotno ne bomo mogli vse zadovoljiti, zato bomo izbrali pač tisto eno glavno mainstream, kot se v angleščini reče, ki bo povzelo mnenje večine in bomo za naslednje leto to poskušali urediti. Ne. Tako da bo, ne bom rekel spet volk, sit in koza cela, ampak da bomo delovali v smislu tega, da kvaliteto storitev na Bledu dvigujemo. Ne. To pa ne pomeni zmeraj samo luksuznosti, ampak tudi avtentičnosti. Ne. Tako, ko lahko dosežeš marsikaj tudi z malimi sredstvi ali pa za enostavno ponudbo, ampak jo gost ali pa tudi domačin dojame kot bistveno povečanje kvalitete življenja. Potrebno bo še malo testiranja, ampak smo na pravi poti. Potrebno bo testiranje, če gremo čisto konkretno testiranje, to pa je en smet najlepši del posla, da to, kar skuhamo, tudi pojemo. Ja. No, gospod Rogelj, hvala za tale pogovor in želimo vam lepo decembrsko obdobje. Hvala tudi vam.